En lep pozdrav ponovno nazaj v Castu, v Mailcastu, 7. podcast letošnje sezone. Kaj rečemo, kje smo se zataknili? Ja, bom prvi tole čez, kje smo se zataknili? Mandeliki naj ni bilo? Ja. Montegi naj ni bilo? To se spomnim, je bil ta kolektivni štrajk. To je pisalo tuj na 24 ur. Ja, kaj je bilo? Ok, mandelika mene ni bilo cel dan, pa sem zbolel in pa je še avtomatično pokasiral še Montege, takrat, ko je bilo dvojna zaporedna dirka. Tako da ja, ne bomo sploh tam začeli, ampak bomo danes začeli s tem podcastom, kar lepo na en izmed mojih najljubših dirkališč, Phillip Island. Evo, za nama je pester vikend. Ja, res. Nočno vstajanje evropskemu času, zelo neprimerna ura. Ja, še dobro, lepo vreme je bilo dol nekako na stezi. Ne? Ja, ko je v petek slabo kazali, res. V petek je bilo face slabo. Ok, gremo mi da kar direktno, da ne bomo zapravljali tega dragocenega časa. Sprint dirka v Phillip Islandu, zmagovalec sprint dirke je bil seveda Jorge Martin in s tem si je povečal prednost pred Pekotom. Drugi je bil Marc Marquez, tretji Enea Bastianini in četrti Peko Bagnaia. 4 Ducati, oziroma še pozabil sem, peti je bil Franco Morbidelli, tako da top peterice so zasedali Ducati, enovrstni uspeh. Ja, 24, 23, vsega je bilo. Dobro, 1,23, ajde. Ja, od tega, če bi bil še eden od Ducatijev 6. mesto, bi bilo to, meni se zdi, da edina manufaktura, ki bi imela top 6 mest pokritih. Tako da, ampak ja, že to, da jih je bilo 5 na šprintu, po predalčkanih. Neverjetno. Potem 6. mesto, Raul Fernandez, 15 sekund zaostanke za temi hitrimi Ducatijim. Čakaj malo, Raul Fernandez, 6. mesto. Ja, dobro, ne? Edina Aprilia. To je neverjetno. Mislim, dobro se odrezal na Phillip Islandu, no? Sploh sprint dirko, če govorimo. Ja, res. Končno, tudi lahko rečemo. Potem pa ne do za njemu 15 sekund, pa 90 zaostanka za ta prvemu Fabio Di Giannantonio iz GP23. To je na 7. mestu. Ampak dobro. Ja, ampak ok, še vse ne rama, še kar vprašljivo. Meni se zdi, da je zdaj na operacijo. Potem 8. mesto, edini v top 10-terici od Factory Bikeov od Aprilije je bil Aleix Espargaro, 8. mesto, 19 sekund zaostanka na sprint dirki. Na takem dirkališču, kot je Phillip Island, to je puno kapo. Ja, res. 9,5 Augusto Ferrari 27 sekund zaostanka, celo v točkah, celo ena točka je dobil zdaj. Ja, Marini pa spet 10. mesto, tam na meji vedno 100 točko. Ja, pa 21 sekund, sploh ni bil to, če pogledamo, da je Augusto Fernandeza pa Marinija, sploh nista bila toliko v zaostanku drug pred drugim, tako da... Ne. 11. in 12. Fabio Quartararo, Alex Rins, Yamaha Factory Team oziroma Monster Yamaha, 13. Mir, 14. Take Nakagami in 15. Lorenzo Salvadori, ki je pa nadomestil Miguela Olivera, ki se je poškodoval. In to je lestvica. Ja, lestvica, šprint, ki bomo kar začela kontroverzno. Bezeki Vinales. Pa dajmo se malo tukaj zataknem, dajle kakšno minuto, 2, 3, da malo pokomentiramo. Govorimo zdaj, te, ki so bili out. Ja, padec med njima dvema. Bezeki Vinales, nevarno bolj, ne. Mislim, to je res nevarno. Ni prvič, ki se to zgodi. Upajmo, da ko bo nova pravila, nov pravilnik, ko se zožajo malo spoileri na arenah, da bo malo manj, čeprav jaz dvomim, da bo to dosti manj. Eni pravijo, da bo več in manj isto. Ne? Ker dejansko tam je bila tašna luknja v slipstreamu, da
ga je potegnilo not. Zdaj Markec je rekel, da sta oba naredila eno napako tam, ne? Ni povedal kaj, ne. Ampak oni že vejo, verjetno piloti, zakaj se gre, ker zdaj že nekaj časa je ta aerodinamika v MotoGP-ju in če se ne moreš navaditi, tako kot se je zgodilo Bezzekiju, je res huda, ne? Kaj praviš? Mislim, ta napaka, ki se je zgodila zdaj na šprint dirki med Bezzekijom pa Vinjalesom, bi rekel, da je, ne da se ni za navaditi, iščem dela besedo, ampak da je bilo to velika napaka v misjudgmentu Bezzekija, kajti videl je, da je šel Vinjales in je šel v tisto linijo noter, povzročil crash pri visoki hitrosti. Ne vem, no, meni se je zdela ta kazen prva premila long lap penalty, kajti lahko bi se tragično končala zaradi površnosti drugega voznika. Ne? Pa tudi Vinjales, kolikor imamo časa, ki je slabega čez njega zapovedati, da njegov obnašanje lih ni najbolj primeren pri Apriliji, ni skoraj nič narobe naredil, kaj je prehitil. Izkoristil je zavetrje, šel je mem, Bezzeki hotel switch room narediti v istem momentu in se pač zgodil, kar se je. Ne? In moje mnenje je to, da bi mogel pri Dorni pa pri filmu Faceorang poštudirati, ali je bila kazen ustrezna. Jaz bi mu dal osebno kakšen race ban, kakšno dirko, da bi se malo umiril, zato ker ni se sam končal pred tem. Ne? Je bilo še pol v medijski. Ja, lej. Ne vem, kaj ti reči, zato ker to ni edini. To se je že zgodilo. Ne? In jaz ti dam prav, ja. Tudi Markec, po mojem, tisto izjavo, ki je dal, ne? Da sta bila oba kriva neki. Ne? Verjetno je mislil, da sta bila preblizu ali kaj, neki v stilu. Ne? Po mojem je to težko se navaditi, se naučiti, ker ipak, lej, če je taka luknja, ne, ker kaj misliš, ne vem, po tvojem Bezzeki, valjda ni hotel narediti, ne. Mogoče je premalo pazil, ampak izgleda, da to je težko handlati. Ne. Mislim, premalo pazil, pa težko handlati tako zadevo, ne vem, prvi ni prvič v GP sezoni. To je prav, ja, to sigurno, ja, ampak lej. Pa se že velikrat se je to zgodil, da je nekdo bil v zavetrju, pa da ga je mečkeno ven zarotirali iz tiste neke optimalne linije, ne? Ampak nikoli ni bilo paca zaradi tega. To lahko karikiramo zdaj napadati Aleksa Markeza pa Banjaja, ki mu je tako zaprl pot, kot je recimo Bezzeki naredil. Ne? Bezzeki je šel dejansko v linijo Vinjalesa, ni šel po svoji liniji naprej. Verjetno je to bila ena izmed tudih napak. Ne? Ja. Pa tudi to, da je izjavil, da je Vinjales prej bremzal, kakor bi mogel. Tako izjavo se jaz ponovadi velika trajsa ugriznem v jezik, prej njo dam ven. Ne moreš obsoditi dirkača, da je prej bremzal, kakor bi mogel. Kaj ti, vse ne veš, ne vidiš telemetrije od tismo cajtu, ne vidiš tudi polne telemetrije od drugega voznika, vidiš sam FIMA. Ne? In so mu dokazali, da ni prej bremzal, da je bilo to njegovo normalno bremzanje. In obsodil še Vinjalesa tega, da kako bi temu rekel, proti njemu tam, ker je klinjal in tako, ampak no, se razumljivo, ne? Kaj te on ga je prehitil. On je ležal po tleh, tako da. Mislim, ja, ok, tukaj je dvorezni meč, ne? Ampak jaz zastopam tukaj in Vinjalesa, ne? Ga zastopam zato, ker ga je nekdo na basu čisto nepotrebnama, ne? Po drugi strani bi se lahko mečkan ta svoj španski ego dal za sabo, pa bi rekel, ok, pa se je zgodilo, pa bi se pol tam v bufetu zmenila, ne? Ja. Ne pa na tak način, kot je bilo prikazano, ampak še vse in je potem Bezzeki to v medijsko hišo prinesel, kot da je Vinjales najslabši človek, kar ga je MotoGP dubu in ga je marsičesa obsodil, kar sploh ni bilo res. Ja, itak. In tudi ni priznal svoje krivde, tako da Bezzeki, ne vem. Ni prvič, ki on se dere na ljudi tam in to vemo. To pa itak, spomnimo se lanske testiranja, prej se je začel testiranje v Valenciji, tako da tiste, ki ne veste, se lahko greste malo po YouTube pa pogooglati, kaj je bilo, da bomo zdaj mi doklele v tem diskutirali, mogoče v kakšnem drugem podcastu. V redu, Brad Binder, naslednji padajoči
padel tudi, ja. Mislim, ta je bila najsmolna. In še največji smeh oprosti je bil, veš, kjer on pade, In, da se da tam z Alešem, ne? Ali z... ne, enemu od pramakov, meni se zdi, da je bil celo Morbidelija. Ja. In nič, ne, on 1 meter od njega in to, gre lepo notri, ga prihiti, on ta moment pade, Binder, ustane in proti Morbidelju, ma kaj? Naredil vse sam, kaj bi tam Jaz mislim, da se je Binder ustrašil v tistem momentu, ki je šel Morbidelij mem. Izgleda letko, zato ker je cviknil z motorjem. Ne vem, lahko si pogledaš tisti klip, ki prav vidiš. Je vedel, da je tam on, ne, ni da je vodil sam na stezi, ne. Ne vem, razen če je bil komitet v tisto linijo in ga pač je res Franko Morbidelij presenetil tam, ampak izgleda je, da ga je presenetil, ker on je še enkrat stisnil po bremzi in je sam sprednjo guma šla po svoje. Ja, ampak ni ga ne takno, so bili kar nekaj razdalje, ni bilo nič spornega, niti oddalje. Koliko je bilo, dajmo reči, minimalno pol metra je bilo razdalje med njima 2 v ovinku, pred ovinkom, no. Tako da nikakor ni mogel padeti zaradi tega, ker se nekdo dotakne. Okay. Glavnem Binder je kar je, ja. Miller tudi škoda. Miller je imel ful en dober članek je na Crashnetu, iz takšnega veselja sem ga prebral. Conspiracy theory about Jack Miller and wildlife around the Phillip Island. Mislim, dec je Avstralc, pa da imaš tako smolo na home raceu, prvo kaj na kvalifikacijah Zajca povozil, pol drugo direkt na štartu šprinterke z Bo Galeba. Ampak veš kaj pa najbolj smešen pri vsem tem? Rekel je pa, da Chatteringa ni bilo. No, vidiš. Tako da nekaj je bilo dobro. Luknja v KTM-u pa že vse boš. Tudi jaz mislim, da bi mogel KTM razmišljati, da bi mogel kakšno luknjo dati. 10 km zgubijo približno, telemetrija tako prava, ne? Ampak zgleda, da bil je dober, no. Zdaj na koncu je tudi Jack Miller rekel, da je padel da sploh padec ni bil, ampak je sam talebno nakla. Daj, a je bilo to krivo, zato ker mi je polomljeno aerodinamiko zaradi ptiče, ali kaj, seš, malo težje voza, če ni motor spraven. Naslednjo od KTM-cu, ki se je poškodoval, je bil pa Pedro Costa, ja, kakor si rekel. Jaz sploh ne vem, kva bi lahko povedal, ne da bi ga užalil hkrati, ampak ta njegov padec je bil tak, meni osebno dvoumen. Čutil je, da je motor tresel, videl se je, da je bil že na posrek, nič ni naredil, še bolje pogasil stisne in ga je sam katapultiral. Veš zakaj? Zato, ker on je dosti krat tako spasel. Ko je že padal, je bil že na tleh, je večkrat treba priznati spasel situacijo. Oziroma jaz se ne bojim, tudi ko je je ne? Ampak je videl, da lahko hitro narediš mino v MotoGP-ju in si zlomiš kakšno kost za hec, ne? Ja, ampak to bo... Mislim, da to bo spet šola pač za njega, ne? Jaz upam, da... Je pa res, da Motegi je padel, in res... Dirka je padel, sprint ponovno v Avstraliji padel, poškodoval še. Dirko se je poškodoval ni vozil. To so 4-0. Ja, zaporedne. Jaz sem to mislil, pač je dovolj eno svoje mišljenje. Škoda, no, ker bi komuto lahko rešil čist preprosti padec. Preprosti v narekovaji, ni nič preprostega v GP-ju, ker se nekaj dogaja pod motorjem, se nekaj dogaja. To lahko mi da, jaz rečem, ker sem tam na kavču ležim in lahko komentiram take stvari, ampak kakor sem videl posnetek, da se res od to, kaj je guma 3-krat upozorila v istem modelu, naredili tak in on je namesto, da bi mogoče mečkam poravnal, ne, še bolj pogasil in ga sem katapultiral. Ni bilo iznenada, no, hočem to povedati, ni bilo iznenade. Bomo o Pedrotu še povedali par informacij, ko gremo. Tako, ok, Alex Marquez padec isto, malo nesrečni konec sobote. Dobro, ja, Alex. Pa Zarko. Škoda. Tako da škoda, dobro mu je kazal, ampak da ne vem, je sam padel, meni se zdi, da je sam padel, da ni bilo nič kaj pretresljivega, tako da... Ja, vse v bistvu škoda tudi za Alexa, ne, ampak ker je bil dober za vikend, ne. Mislim, čez vikend.
Ni bil Ja, slab, ali dober ritem. ja, Zarko tudi. tudi Zarko je. Ja. Okay. Dobro, šprint dirko smo obdelali, malo smo pokomentirali. Zdaj pa gremo na glavno dirko, pa bomo začeli tokrat v obratni smeri, od padcev do prvega mesta. Lorenzo Salvadori je padel, pa Dobro, Mir. ja. Tesni voznik, ne. Ja, Nič kaj tazga, bomo rekli. Mir pa se mi zdi, da je začel počasi pretiravati tudi on s temi padci. Ker v redu, da Honda ne gre, ne. Ampak ne vem, dosti pada, jaz se bojim, da si ne bo kaj naredil. jaz mislim, da dobil malo več konfidence v motor in da probava kakšen Upajmo, procent da je več. Ja, oba da upamo, da je to, ampak bomo Ko videli. začneš toliko padati, veš, slej si zlomiš neki zapravo. Ja, definitivno. Okay, potem pa zadnje mesto, Marko Bezeki, evo ga, lih. Prele smo Ja. ga imeli šprint On dirki. je tlele Uh, ne? ne, on je na šprint dirki Sprint dirki je povzročil nesrečo, potem je imel long lap penalty za dolgo dirko, se je udeležil, naredil long lap penalty in legati zlomkat smokno na tismo delo. Ja, se pravi, on je padel. Ja, Tako je. Ja. In 45 sekund za vodilom, bomo rekli, ja, to, da je cmoknil po kleh, še ni to taka drama. Ne. Ne, Je bilo, ne. Ampak spet negativen rezultat. Ne. ja, spet 0. 18. Tak na Kagami, nima kaj, pač Honda. penzijo, Pred penzijo. nadaljujemo pač, ne. Ja, ker kaj, on je zdaj v pokoju že. Mislim, tesni voznik. Ne. Ja, potem pa zame majhno razočaranje, Augusto Fernandez 17. Glede na šprint dirko, kaj je pokazal, pa zdaj pa glavno dirko 17. Jaz sem mislil, da bo iz tem momentom mečki nadaljeval, pa kaže, da tudi njegova mentalnost ni več pri samo dirkanju. Ja, ampak veš kaj tudi, sigurno to, kar si rekel. V dolgi dirki so imeli hard v glavnem, ne, spredaj gumo. Ja, hard pa soft zadnji, če pravim. Ja, in v sprint pa ne. Ja, možno, da je tudi to. Ja. Vsi hard. Ja, in ko vidiš, ko so take velike razlike, če ni bilo kaj na dirki, je to dosti krat vpliva, ker eni piloti enostavno jo ne prebavijo, a pa ko menjajo gumo, imajo ful težave, ne? Menjajo trdoto. Ne? Tako da, ja, škoda. Ker je bil v sprintu, kot si rekel, je bil res dober. Ja, pa 16. pa Aleš. Tudi jaz ne vem, kaj je pa ma se njemu pa priznal prili. sam, je rekel, on ni res čuti, da je konc. Ja, meni se zdi, da je res konc po moje, da je s tem, kaj je naznano v Kataloniji, da gre v penzijo. Ja, Se mi zdi, da sigurno. je njegova mentalnost padla bolj zihar voz. Po eni strani mi je to škoda, zato ker se ga ne bomo zapomnili kot nekdo, ki je risk it all till the end. Kolikor je bil glede to, da on res je slabih moštov prehajal. Tudi Aprilia je bila slaba, pa je nekako moj ratal dvigant. Pa ko vidim tak rezultat, mi je kar malo tako, no, ker vem, da zmore več. No. In pa spet naprej, 15. mesto Alexis Marquez. Prva točka, ja. Ja. Alek, Ne vem to, da je šprint bil porazen, je to mogoče en majhen flajšter za glavno glede na dirko. to, da je prišel za Marinijem, recimo, Marini dober v tem primeru, pač je malo dosti negativno, bi jaz rekel, iskreno. Ja, definitivno. Ker je to Ducati, ne, tako da, ja. Ja, glede na to, da si za Yamaho, pa Honda, pa Red Bullom, oziroma KTM-om, vse so bili dokaj ukepno, ampak če sem pa za ostanek 24 sekund, kar so razmeroma malo, glede na to, koliko krogov je bilo, pa kako je dirkališče. Tako da, Ja. no moram pa reči, da še vsaj ni to velika, ne. Da. V redu, potem imamo, kogar se je že omenil, Luka Marini, Honda. Bravo, Marini tokrat, ki vedno ga kritiziramo. Ja. Se mi zdi, da zdaj po polovici sezone kar redni gostitelj točk, tako da se ne moramo več hecati z njemu, da ima Dani Pedrosa, ki je enkrat nastopil več točk od njega. Jaz se ga prehitev, jaz sem. Ja. Ampak, veš kaj ti povem, po mojem je tako, ne. Malo ista štorija, kot če se spomnite v Motegiju,
ker je Binder tudi lani raztural. Potem je stop and go steza in Acosta je bil tam dober in tako je vsi, KTM še Acosta je rekel, smo dobili Ducati, vse in smo rekli, čakaj, da pridemo v Phillip Island, kjer ni se ne zavira dosti močno, ker so hitri uvinki, ne? Še Peko je imel težave na taki stezi. Ne? Ja, zelo velike. Tu po mojem Honda od Marinija ima manj težav. Ker jaz se spomnim še Markec, ko je bil na Hondi, je vedno govoril, da najhujše za Honda so oni uvinki, ki moraš dati v prvo. In pol prva, druga, tretja, četrta naprej pospešek. Ne? Takrat oni izgubijo ogromno. Ne? Tega praktično. Pa je novinek, mislim, da. Se gre vse bolj s hitrostjo. Ne? Ja, flow iz teza je, to je. Ja. Čakaj, zdaj grejo v Chang. Ne? Ja. Tajska bo naslednja. Okay. Kako bo šel? Če bo tam Honda tako spet, ja, pol sigurno, kot si rekel Timatic, je nek improve tudi strani Marinija. Ja, upam. Potem 13. mesto Alex Rins, Monster Yamaha, 22 sekund zaostanka. Solidno, ne najbolj za Yamaho, nek setback so delo doživel, do Fabija prijam, Fabio vedno nekaj več proba iz tega stisniti, ampak ni preprosto, so točke, ampak ni. Res počasi zdaj se spet prebuja, se meni, niso še rezultati. Meni se tudi kot vzdeva, da se počasi, ampak res počasi. Tisto poškodo mu ga je kar dobro zaznamovalo. Tudi ko gledam pri Practice, ja, imate flashe vmes, ki ga vidiš, ne? Tudi ga vidiš, kako vozi prav, ne? Tako da bomo videli so še dovolj dirk, ker on mora biti malo bolj spredi, malo bliže Quartararoju, če ne tam. Ja, zdaj smo pa tam. Najboljša Honda. Zvan Žirko, 12. mesto, 20 sekund zaostanka. Ja, dobro. No, če bo Žirko pa Honda šli s takim momentom v Chang, jaz mislim, da bojo lahko prvič v top 10 noter na glavni dirki. Tam bomo videli, ti pravim. Tam je malo več ovinkov, ki je treba zavirati prva, druga, oziroma druga sigurno, ne? Je, tako je. Ponovijo ta rezultat, so naredili klik, so šli na next level, bi rekli. Ja, tako. Upajmo vsi, da se Honda vrne čim prej. Ne? Ja, zgleda, da neke japonske manufakture delajo prav, no, da je kar naenkrat. Okay. Selijo se, by the way, že ki smo Albezjano, ki pride iz Aprilija, ne? Tako. Ta glavni inženir, selijo se v Italijo, zdaj Honda ne bo več imela centralo dol, kar se tiče tovarne, mislim, delali kose, motor bojo zdaj delali v Italiji. Ne? Tako. In bo sigurno boljše. Definitivno, pa tudi prej bojo kose dobili kakor iz Japonske, tako da to bo, za Hondo je to velik napredek že v tej mentaliteti, da se sploh to začne spreminjati. V redu, Jack Miller, 11. mesto, 19, skoraj 20 sekund zaostanka. Res ne najbolj posrečena, tudi ne sezona, kaj šele Phillip Island, ampak še vse je na 11. mesto, glede na to, da... Ja, 4 sekunde za Binderjem, ki je bil 7, recimo, se še da. Ja. Potem 10. Tukaj se bom mečkeno stavil. Raul Fernandez iz Trackhouse Aprilia, 19 sekund pa 40 zaostanka iz eno majhno napakico na motorju, bi lahko rekli, ker smo si navajeni, brez sprednje aerodinamike. In se je dal peljati. Ja, se ni prvič, ki se to zgodi, da se da peljati, ne? Jaz sem videl sliko, sem bil sam, čakaj, oni celo dirko brez sprednjih zakrilc vozil. Pa še dobro je šel. Mislim, fenomenalno, glede na to, da vsi iščejo downforce na sprednji gumi. Ja, že stran nimaš, tem naravaš študirati, a imaš downforce, ga nimaš, sam pelaš in gasa. In kar je dobro, glede na to, da Raul Fernandez ga še nedolgo nazaj, ga sploh ni bilo v top 10 niti enkrat, je zdaj kar naenkrat v 2 dirkah bil noter. Ja, in on tudi gre. Ja. Žalost. Mislim, ne, Raul Fernandez ne gre, Raul Fernandez ostaja pri Trackhouse. On je edini od Aprilije, ki ostaja.
razen če jaz kakšno informacijo nimam. Ni Olivero se še ne ve. Ne, Olivera je poškodovan. Ja, Augusto bo testni voznik, torej. Tako je, ja. 9. mesto Fabio Quartararo, Monster Yamaha, 18, skoraj 19 sekund zaostanka za vodilnim. Dober. On nekaj več naredi na Yamahi, ne vem, imaš še kaj božjega za povedati. Ja, zaenkrat dela še razliko, ne, z Rinsom, ampak bomo videli do konca leta. Jaz mislim, da Rins, kot smo rekli prej, to pomeni tudi to, ne, ker vemo, da Rins je dober. To pomeni, da Fabio ga tera, ne. Ja, Fabio ga definitivno tera, on iz derko dokazuje, čeprav je pol po derki povedal, da lih ni bila najboljša derka za njih, kajti pomanjkanje gripa na pospeševanju jim je kar vzela neki dragocenih desetin, ki so jih komi pridobili, ampak da itak morajo step by step iti naprej, tako da bomo videli, kaj bo drug let prinesel, ki bo imel še eno dodatno ekipo pri Yamahi. Sigurno. Verjetno več telemetrijskih podatkov, več vsega in zna se zgoditi. Tako. Ja. 8. mesto Maverick Vinales, ne Marko. 16 sekund, pa 70 zaostanka za vodilnim. Kraš. To je njegova pozicija. To je njegova pozicija. Iz 3. mesta štartu. Nič ni naredil. Klasika. To je hiter, ne, da ne bo kdo razumel slabo, je hiter voznik, on lahko zmaga. Potencial ima za zmagati vsako dirko praktično. Praktično ima in tudi motor ima. Ampak, dajmo reči tako, drugo leto bo pokazal ves njegov talent na KTM-u in to je on rekel, ne jaz. Ne. Tako da mu je za verjeti in bomo videli drugo leto. Letos Aprilio so šli... Ja, sam jaz mislim, da sta šla ona dva dol, ne Aprilija. Jaz tudi. Čeprav oba pravite, da je motor šel dol. Ne mora iti motor, da sam pa človek konkurenca napreduje. Ne? V primeru, da jim verjamemo, da je motor šel dol, sta samo dva kriva za to. Tako. Vinjalec in Aleš. Tako. Da, tako. V redu, 7. mesto Brad Binder, tokrat brez paca na derki, kar je dober. 15 sekund, lih mečkam mu izmanjka, da bi šel Franko Morbidelija za 6. mesto. Tako da, solidna derka za Breda. 15 sekund je lepa. Ja. Ampak ok. Sam se vidi, da KTM ima... Oprosti, glede na to, ki so bili v Motegiju, ne? Ja, definitivno. Pa ok, dobro, Montegi je vedno neka posebna proga, kot je Sepang, ki nekaj ima, kar druge evropske proge nimajo. Pa... Ja, veš, doma po mojem nima prav isto, ampak zelo podobno ima pa Red Bull Ring. Ja. Ni isto, ampak je pa stop and go. Kar stop and go. Ja, po mojem, da je Spielberg bolj stop and go, kot je Montegi. Dober, čeprav ja, zadnje čase niti tam ni bil neki. Ne, pa sej preprosto, ne vem, jaz mislim, da KTM dela napako, ki vlaga veliko v Pedro Acosto, ne pa v Brad Binderja. In to se je že videl. Ja, bravo. Ampak ni to way around, kako boš ti naredil motor boljši za vse. Vse ni fora, da vsi, ki so na istem motorju, so dobri. Čeprav Ducati drugače dokazuje, ki so na Ducatiju, so dobri. Ampak da imaš pa ti enega rukija, ki mu daješ vse resurse v njega in pa imaš nekoga, ki ti je večkrat zmagal in mu ne daš nič. To je... Ja, to moramo povedati. Pernat, menedžer od Bastianinija in menedžer dosti dobrih voznikov, kot so Biaggi in tako naprej, v Apriliji tudi delal full let, je rekel zadnjič, da garantira 100%, ker je dobil klic od KTM-a, ki zdaj je on, Bastianini gre tako KTM in veš, da so že navezene. Obravnem je rekel, vam garantiram 100%, da Acosta že v Motegiju in že pred Motegijem je imel šasijo, Telajo, bi rekli Italijani, novo šasijo in to samo on. Ja. Na gas gasu.
Ja. Noben na sektorju ni imel. In to je narobe. Ti pregovoru, ne, oni stavijo vse na njega, očitno vse na njega, čeprav ena tačna firma, kot je KTM, meni ni jasno, da ne morejo staviti na dva, mislim, slediti dvem razvojem. In istočasno oni s tem dejanjem, tudi Acosta je šel k njim v tovarno, v Mizano se je udeležil testo, ker je bil Pedroza, čeprav Acosta ni mogel voziti, ampak je bil tam. Kaj so naredili? So mu dali še večji pritisk. Indirektno, valjda mu oni rečejo, ni panike, ti si ruki to, ampak so mu dali pritisk, dodaten, in to se vidi. Ja, to se vidi in se je poškodoval, čisto nepotrebno. In potem staviš. Ja. In če bo KTM tako nadaljeval, bo kmalu končala na isti liniji, kot je Honda, ki je sam stavila na Marqueza. Ja, tle je slabo handlajo mladega Rukija. Ja, zelo slabo. Recimo, jaz vidim v nulo in je, da skoraj se je zgodilo, da bi Pedro mogel prijeti v tim od Rosija, ne? Ker tam bi bilo pravo mesto za njega. Tam bi ga dvignili, kot se spodobi. Verjetno. Enkrat ne dela dobro. Ne, definitivno, da je. Ne, na splošno. Dirka Čank in Acosta Magar zmaga in sprint in dolgo. Ampak to ne pomeni nič, če pogledamo nazaj, vse te napake in to v redu, da je Ruk in to. Samo očitno mu dajo res preveč pritiska. In s tem dejanjem, ki povem še enkrat, za to šasijo, jaz jih ne razumem sploh. Pa mi je sploh doj zastop. Marsikateri novinar, ki je dosti v kontaktu s temi ekipami, ne zastop KTM-a popolnoma nično. Ne vem, kako so zmožni bili iz nekega dobrega motorja vse staviti na enega, uničiti marsikatemu pogodbo za letos. Ja. In pa pričakovati rezultate. Ne vem, po mojem, da je tukaj, pa nočem lih špekulirati preveč, da se isto dogaja, kot se Alpino v Formuli 1. Da tiste, ki ste seznani, niste. Jaz tukaj ne bom razglabljal v tem. Ampak če bojo tako nadaljevali, da je pač pomemben vrh, ne pa dor dela, bo pač KTM čez par let lepo zaprl svojo firmo in ga ne bo več v GP-ju. Glej, še to samo vem v temo, pa pol gremo naprej. Si misliš, da Dalinja da samo Banjaji določeno šasijo in vsi ostali nič? No je to... To res sam KTM zmožen. Ja, pa to bi bila tragedija, če bi se recimo to zgodilo Ducatiju. Seveda, da bi bila tragedija. Ok, zdaj pa, kaj smo lih pri Ducatijih, 6. mesto v Morbidelli. Kako bom da je to rekel? V mojih očeh ne tako razočaranje. Bom pa rekel, da Italijani imajo pa neki so dolžni povedati za Frankota. Nismo v motorju, je spet nič ni pokazal. Italijani so se zelo razpisali glede Morbidellija, da ga ne zastopijo več, kaj narobe z njemu, zakaj ni več v spredju. Jaz pa mislim, da zdaj je mečken korak za korakom boljši, ampak pač. Ja, 2 sekunde fas od Bastianinija z istim motorjem. Ja, se to so Italijani fejs podarjali. Ja. Glede na to, da ne bi bil motor isti, pa da ti nekdo nabije 2 sekundi brez problema. Ja, dobro, Franko vedno govori, da so te testi, ki jih je preskočil. Ne vem, kaj ti reči. Mislim, ampak leta grejo mimo, tudi za njega. Ja, definitivno, se ni več mlad. V redu, kaj si lih rekel leta, Enea Bastianini 5. Dobro se je na začetku udaril z Marquezom, sta se malo prehitevali, je bilo lepo za videti, in pol ni držal tempa. Kar je to zanimivo, no? Prvo dirko, ki lahko rečem, da Enea Bastianini je bil na koncu slabši, kot na začetku. Ja, jaz imam eno idejo, zakaj, veš. On je vedno poudarja, kako je njegova najmočnejša točka je bremzanje, tam, ker je treba močno bremzati, ne. Ni to ovinek, ne.
In tega, kot smo prej rekli za Kostenka, tema tega v Filip Islandu ni. Ja, Ni. definitivno. Ne, ni. Markec zna tudi, ostali znajo tudi nekje, znajo dobro bremzati, ampak treba tudi na tašni stezi, ne? Martin, Banjaja, vsi pred njim, Dido, treba tudi na tašni stezi, ne? Ampak on je res, tudi na Greziniju, ko je bil, ima one steze, ki so mu všeč, Silverstone, Mizano, in tako naprej, kaš te v letu, jih je ne 4-5 in ostalo, čau, je poprečen, ne? Tako zmagati svetovno bo težka, res en dan, moš imeti res srečo. Ja, definitivno. Pa plus tega, nekako, mislim, se ok, si se lahko moče na bremzanju, pa dobro, Phillip Island jih ni najboljše proge za to delati, ampak še vseeno, je eno vink oziroma dva vinka, ki moraš biti res močen na bremzanju, pa njega sploh vloni tam. Mem so šli njega. Seveda, zato, ker po mojem, tako so tako govorili na Skyju, veš, pol si moraš narediti setup, da si hiter v vinku in pol nisi več toliko močen, recimo v bremzanju, ko bo treba močno bremzati. In ko so tačni določeni občutljivi piloti, ki ni vse tak kot mora biti, je konec. Ja, grejo po svoje. Ok, DJ Antonio, četrti, glede na to, da je poškodovan, pa da glede na operacijo, je to dobro obliž na rano. Ja, Fabio. Sigurno. Ja. Za sabo Bastianinija, Morbidelija, že samo za ta dva. Bravo, Fabio, res. Mislim pa, kot sem prej rekel za šprint dirko, da niso podarili rekorda, v glavni dirki so ga prvih 6 bilo sami Ducati, od tega še 23, ki zraven, ena zmed njimi Fabio Di Giannantonio. Glede na to, da je poškodovan, nastal je Bastianinija, Morbidelija, na slabšem motorju. Binderja, Vinjalesa, ni da ni, z motorjem od lani. Tako. Ne? In potem pa sveta trojica letošnje sezone GP-ja, pa gremo kar začeti pri Pekotu. 3. mesto. Pekot, 3. mesto. Ja. Kje je bil? 10 sekund za prvim. Ne gremo ta steza, ne gremo niti lani mu ni šla, ne gremo. On je tudi recimo ful močen v zaviranju, ful močen, to je Markec in Martin večkrat to poudarijo, ne? Da je on ful močen, da po telemetriji, da bremza ful močno. In tle tega ni in magično ga ni. Ja, ampak kakorkoli se je boj razvil med, dobro se je potegnil za Markezom, no? Dobro se je potegnil, dobro mu je sledil, ampak preprosto zmanjkal gum, zmanjkal vsega. Če bi nekdo bi rekel še mečkan talenta, za kaj več pokazati, ampak 10 sekund med prvim in drugim, ki ti uideta, to je mečkan prehoda, no. Ne vem. Ja, samo nimaš kaj, lej. To je on na tej stezi ne zna voziti. Mislim, ja, to je tako rečemo, ja, ni to dobesedno. Če pogledamo, da je tu bo 10 sekund, lahko rečemo, ne zna voziti. To je mišljeno, kot ne zna voziti tako hitro, kot ostala dva, ne da ne zna voziti. In čau, in ko vidiš, da je tako, je tudi za Pekota treba reči pametno. In kakšen drug kamikadze, recimo tudi leta nazaj, ko MotoGP ni bila še tako razvita, bi se vlegel. Ja, definitivno. Pa se hvala Bogu, da ni forsiral. Ja. Tako da, ampak ja, imaš prav, lej. Mislim, zame je bil to njegov eden izmed slabših vikendov, kar jih imel, pa pustimo to, da je padel tam, kam mu ni treba, ne. Ja. Sam vseeno, ok, je pobral 3. mesto, kar je dobro, bil je zadovoljen, ok, to ne smemo pozabiti, bil je zadovoljen fejst, glede na to, koliko slabo je šlo, ampak... Ker ve, da on tle ni dober, veš, ve. Ja. In zdaj na naslednjih dveh stezah, ki je pa poudaril, da je on dober, jaz mislim, da bo probil kaj riskirati tudi, če bo treba. Mislim, podaril je, da je dober, seš, kako je to, jaz lahko, marsikdo lahko reče, da je dober, pa ga pa ni na tisti dirki. Saj ni on, da se nekaj preveč kiti, ali pa hvali. Ne, nehal se je neki v zadnjih parih dirkah. Jaz mislim, da bo res dober zdaj v Čangu in v Sepangu. In potem drugo mesto, Jorge Martin, še sekunde ne zaostanka za
z vodilnim, oziroma za zmagovalcem Markem Marquezom. Je bil besen, ker res za drugo mesto. Ni mu bilo najbolj všeč, kar se je dogajalo na dirki. Pa dajmo reči, dajmo še to reči, Mark Marquez je bil prvi zmagal v dirko. Fenomenalen cajt je postavil. Še koliko 51 sekund so bili hitrejši po celi dolžini dirke. Ja, In to je slabšim motorjem, dajmo podarek, na veliko slabši motor. Ampak ne, Martino tole ni bilo vse. Ta dvoboj z Markom. To je bilo pestro. Čeprav je rekel na koncu, da ni hotel riskirati preveč. Da bi mogel preveč riskirati, za se tam dajati z Markom in da pol raje ni. Ne? Ja. Delno, tudi verjamem. Ampak ne pa, da bi on imel hitrejši ritem, Martin, od tega, kar je imel, ni šans. Ne, saj sploh po mojem, da ritma ni imel, glede na to, kaj je Marquez pokazal. Ja. Mislim, mene je bilo že to, kar je rekel po dirki, v Parfermeju. Sem probal mečem prešparati gume, da bi lahko Marqueza, pa mi ni rata, ker je imel tako dober ritem, in pa pride Marquez in reče, jaz sem itak šparal celo dirko gume, zato da ga lahko prehitim. Model je rekord steze, si podaril 3krat zaporedoma in mi rečeš, da si šparal gume, kaj. Ja, se tle mogo. Čeprav tudi Marquez ni, da ima tle bolj dobre rezultate. Mislim, Phillip Island mu nasplošno bolj leži, zato ker je bolj old schoolish, bi lahko temu rekel, proga. In on je ta generacija, ki se je učil tako voziti. In dejansko njegov riding style prišel do izraza na take proge, kot je Phillip Island. In s tem, ki je povedal to Park Fermeju, da je pač paral gume, je zaprl gobec Martinu. Martin ga je sam gledal pogledal, pa kako šparal gume? Kako, kaj? Ja, tako je. Pač. Delini se je pa sam smejal. Ja. Od tega, da ne smemo pozabiti povedati, da je Marquez prišel z novim spekom engina, ki je nažalost v Mandeliki zgorel. In so dali nekaj posodobitev gor na motor, zato da se ne bi več to zgodilo. Tako da je bil mečkano opremljen Marquez za tole progo. In kar je to je dobro, recimo zmago. Ja, mislim. Martino utišil. Dejansko je zdaj to, kar sem jaz govoril, da to je tiste stopničke, ki manjka. Premago je peko ta dolg cajta nazaj. Zdaj pa sam še mogel Martina in to je to. Fantastično dirko. Zdaj za Marqueza tudi bi lahko povemo, ne, da tisti štart, ne. Tisti Tira. Ja. Mislim, koliko imaš lahko v življenju tak zegen? Ja. Veš, da nekaj ni v redu z vizirjem, si odlimaš, nikoli ne narediš v svoji dolgoletni karieri, nikoli tega ne narediš. In narediš, si odlimaš, vržeš na tla, od tega, da se mu izlimaš na rokavico gor, mu pade direkt pod motor in lihoti smo, kako hoče pobrati veter za pihenje pod gumo, zadnjo. Samo, to se je Ducatiju že zgodilo brez tega, ne, na raznih free practicih in to in uno. Zdaj, oni sigurno ne bojo rekli, ne bi se zgodilo vseeno, to vemo. Ne. Ampak je pa zanimivo, da ko elektronika dobi informacijo, glej, ki slajdam preveč, neki drsi, ne, kaj ta elektronika naredi, bi rekel človek, ni, odreže še bolj konje in čau, ne, tam ne. Tam kaj naredi elektronika, nič, na full power, gremo kot v filmu. Dim iz gume. Mislim, je malo tako vse skupaj, ne? In Italijani so isto rekli, veš. Isto so rekli, to je res čudno, ne? Kako ta elektronika tam deluje. Več ko slajda, bolje odpre, mislim, to je... Mislim, mene je to ful smešen bilo. Ne vem, da je tak wheel spin doživel, vse ok, zastopam, guma je gladka, ima tist lim gor čez, medtem, ko je spelo, je tist del kontakta, tistih 3 centi, skoraj 10 centi, in tist moment, in kar guma ne more speljati več. Mislim, jaz bi zastopil bi, kot si rekel, elektronka, da mečken zmanjša, še mečken zateji, mečken mora zateji. Odreže, ne? Ja. Ampak ne,
Kaj? Mislim, mi smo Ducati, valjda, da ne bomo tega tako naredili, ne? Valjda, da kontralogike je, ne? Ampak, sreča v nesreči. Ja, ampak pravim, ne, ker se je to že dostikrat zgodilo, na Praktisih, Banjaji, Martinu. Martinu ene dvakrat na štartu, se spomniš lani, ali letos celo. Meni se da je bilo letos. Cel slajd je imel iz mesta, ne? Ja, pa Banja je isto. Bug tam, sigurno. Jaz mislim, da njihova elektronka mečken zastarela deluje v tem smislu, glede na gumo, ki ima to gripa, sploh zadnja guma. Ne. In da je to, kar je Marquez uprizoril na štartu iz P2 na P13 in potem zmaga, sam najboljši komentar njegov ever. Jaz, ki sem to slišal, jaz sem mislil, da sem valil pokleš še 2 dni zaradi tega. Ma sem videl Hondo, pa Yamaha, pa sploh nisem vedel, kje sem bil, pa sem pa začel voziti. Model. Halo, kaj je s tabo? Iz prve vrste, pa ne veš, kje si. Ja, po mojem je bil kar živčen takrat in jih je prihiteval lepo in ni bilo nič nobenega kontakta spornega. Ne, res ne. Tudi malo razbija mit, da se s temi motorji ne da prehitevati več kot toliko. Ne. Mislim, moraš biti kar dober pripravljen na napad. Ni tako, kot je bilo včasih, preden se je začela ta aerodinamika bolj posvečati na to aerodinamiko. Ker nisi rabodlih to preštimati se, dela bom skočil noter, pa se je šlo. Ne. Zdaj je res treba se preštimati, pogledati, dela je linija, ok, naslednji krog. Ni tako, zdaj le grem. Še malo počakati. In ko je tudi Paul Marquez dokazal Martinu, iz tem, kaj ga je počakal na tismu, kaj je to bil 4. ovinek, 5. ovinek, kjer ga je prehitil. In lepo, na lep način ga je čist lepo po notranji. Mečkam presenetil Martin, ni lih pričakoval, da bo tam napadal, ampak ja, moram pa izpostavljati eno prednost GB24, ki se je veliko bolj izrazita bila na taki progi, kot je Phillip Island. Kaj ti ne rečemo, iz 180 na 300 km/h. To pomeni zadnjega ovinka, pa v prvi ovink. To, kaj da bi Marquez primerstal. Mislim, to je bilo edino. Jaz bi še lestvico pogledal malo, Matic. A da bi? Malo lestvico, ker zdaj kaj? Martin 424 točk. Tako, še kar vodilni. In 20 pik zaostanka za Pekota. Ok, to je zdaj treba malo podiskutirati, pa se bomo vzeli mogoče kakšno minuto, 2. Peko iz 20 piki zaostanka, 2 progi do konca, kaj je to? Sepang, 3. Thailand, Sepang, Valencia. Ja, ima to ni problema. Ok, če gledamo 20 pik resni, to pomeni, v igrih je še 120 nekaj tazga. Da so na hitre preračun, ne me za besedo imati. Ampak če bo Martin nadaljeval v tem stilu, kot Dele nadaljuje, pa če ne bom Marquez prihajal zraven, pa probam Martina ustavljati, Peko ne bo svetovni prvak. Težko verjamem. Jaz pa težko verjamem, da bo Martin bil konstantno vedno tam, ker on ima te fleše, ko se zgubi tudi. Ne? Dobro, letos manj, lani več. Mislim, to, kad ni padel iz vodstva, kot je takrat v lanskrat v Mandaliki. Ja. In zato pravim, da bo Peko imel kar, zdaj če mu bo rata do Valencije poravnati na 0. Pa nas čaka Valencija, Klenska. Da lahko pridobi najmanj recimo 5 točk v dolgi dirki plus 3 točke v sprintu, je to 8 točk. Ja. Ampak to je res treba v računu vzeti, zato ker če ne bo, Bog ne da bo zdaj naslednjo dirko Martin padel, pa bo Peko zmagal, je tako avtomatično je Peko pred njemu. Ne? Če pade, je drugo. Ja. Govorimo o trenutnem scenariju, da je recimo Peko prvi, drugi ali pa tretji Martin. Martin še kar v vodstvu. Še dodaten pritisk, ena dirka manj. Ja. In to se bojim se, oziroma ne bojim se,
če Martin bo ostal v tem naletu, ki ga ima v tem trenutku, da se ne bo ustavil, je lahko svetovni prvak. Ampak, vedno imamo pač ampak, ne? Nikoli ni vse idealno v tem svetu. In recimo, da je to, da je nekaj idealika, da bo, ne vem, Martin sem drugi, tretji, Peko pa za njemu in Peko lahko pozab na leto sem ga prvaka, totalno. Ja, bomo videli Changu bomo videli, ker če tam Banjaja ne zmaga, težka bo, oziroma da je pred Martinom. Mora biti obvezno pred Martinom. In zdaj imata še ta problem. Ja, oprosti, ker sem te prekinil. Zdaj imata še drugi problem, oba dva hkrati, ne imata pa Marka Markeza za sabo direkt. Eneja Bastianini se mečkano ugasnil, bomo videli, kaj bo Chango, ampak recimo, da se ugasnil, zato ker 6. mesto v Phillip Islandu res ni nič za njega, ne? Pa bo tudi on nazaj še, Sepang, pa nekaj. Je pa res, da za Markeca se že zafrkavajo na netu, ne, da bo kot 2015, bo spet on odločal. Ja, ne vem. Ja, bo oni. Ne, direktno za nalašč ne, ampak indirektno bo pa lahko res bil vaga. Ne. Ja, face vaga. In to ali prid Pekota ali pa prid Martina. Ne. Tukaj... Ja, točno pa. In zdaj je bila prva dirka, ki je Marquez zmagal brez pomoči, bomo rekli, vremenske, ali pa pač ni bil perfekten grip na asfaltu in je dobil zmago. Ne. Ja. In zdaj se je treba vprašati, ne, prihaja Cheng, prihaja Sepang, prihaja Valencia. Ne. Če je Marquez bil sposoben v Phillip Islandu zmagati, ni dvakrat zareči, da je lahko še dele zmaga do konca sezone, še najmanj dvakrat. Ja. In če data ona dva to v račun, se bo to mogla preklimano potruditi, da nekdo od njih postane svetovni prvak. Seveda v tem trenutku kaže najboljšemu Martinu, sam nadaljevati more, da je sam vse od njega odvisen. Peko bo mogel pa nekaj več pokazati, jaz ne vem. Po Changu se bo bolj jasno vse. Ker pa so samo še 2 dirke do konca, je čisto druga štorija. Ne? Tako da bomo videli, res, mene zanima, ja. Chang bo po mojem odločilno za Banjajo, bolj kot za Martina. Tako. Pa da je še ena špekulacija, če lahko rečemo, če bo Martin 10 pik še dubo v Changu, je to 30 pik razlike, pa med njima lahko Peko mečkam pozab na svetovnega prvaka, težko bo pa 30 pik v 2 dirkah dubo. Mislim, da boš rekel, če Martin pride na 30 točk, pol naslednjo dirko Martinu crkne motor. Tudi možno, le vse je mogoče pri Ducatiju v zadnjem cajtu. Ne pozabiti Ferrari. Ja. Tam Italijani, ko se dajo. Ja. Se odločijo, koliko se dajo. In da vsi čakajo Team Orderje from Ducatija, ne vem kakaj, hoče imeti kaj, da bo Martin spustil Pekota ali kaj, ne vem. To so tudi govorice, da bojo mogli, ne vem, celo nekdo, ki je nek novinar, ki je dosti zraven tega, je rekel, ja, da bi mogel Ducati, da Team Orderji, če hočejo ostati v prevladi, sam ne moreš to tako reči, mislim, kje je duh dirke, ne? Tudi če ga dajo, Bastianini reče, jaz ga mu KTM, auf Wiedersehen, jaz mu prehod. Bastianini je odpisan je tudi Martin, je moj spokojen, ki gre tudi. Tako da, in kaj bo še s temi orderji, kaj bo še Marko Marquez reče, podaril si rekord steze, da bo na dirki 5 sekund počasnej. Ne, nič, ne moreš nič. Ne moreš. In to, če bi hotel to narediti, da se zve, da hoče, da je Ducati interferirati v championship, bo to slava popotanca. Je nič, v naslednjem podcastu obravnavamo Cheng. To je jasno, ja, bolj. Ja, definitivno bo kaj več jasnega. Mi da bomo pod budnim očesom to spremljali, kaj se dogaja v zaodrju šova, ki se imenuje MotoGP. Tako da Melkes bo pretil nad spletnimi stranimi, gledal vsak trening. Kaj da nimamo šihta, veš.
tako se obnašamo. Ja, ni panike ob 2 zjutraj, prosti trening, ob 6 grem delati, ni panike. Dobro, folk. Hvala, ker ste naj poslušali to 7. epizodo. Mečkam smo se razgovorili, kaj bo. Več bomo imeli infota po Čengu. Tako da do takrat pa lepo zdrav in se vidimo v naslednjem podcastu. Čau, čau.